Kot sem omenila, z menoj v studiu pa je tukaj ponovno naša stara znanka Dunja Gačnik, podjetnica, ki je v bistvu že 20 let se ukvarja s tot pilatesom, ima pa tudi svojo, oziroma ustanovila je pa tudi svojo metodo, PSQ metodo, in danes nam bo predstavila prav to metodo. Tako da lepo pozdravljena v naši družbi, Dunja, ponovno. Se zdaj že kar domače počutiš tukaj pri nas? Seveda. Tako domače, da nam boš mogoče potem celo pokazala, kakšno vajo. Bom. Da, ampak da, ne, da se pa tokrat posvetimo res tej tvoji PSQ metodi. Ne. Kaj v bistvu to sploh je? V bistvu gre za en skupek vseh teh znanj, ki sem jih pridobivala tekom 20 let. In sicer gre za neko kombinacijo pilatesa, somatike, psiholoških nekih znanj, fizioterapevtskih znanj. Tako da v bistvu združeno je vse skupaj. Sicer namen, zakaj sem jaz sploh združvala vse skupaj te stvari, je bil pa v tem, ker jaz vsaki metodi, ko sem jo najprej sem začela s pilatesom, potem sem somatiko, neko izobraževanje naredila, ampak v vsaki metodi sem jaz videla neko pomankljivost, če lahko tako rečem. Vedno mi je nekaj manjkalo, kaj bi lahko še zraven dodala, da bi bil res kot celota. Zato sem jaz začela razmišljati, zakaj naj bi jaz vsa ta znanja združila skupaj, tako kot seveda paša skupaj za vsakega posameznika in da dobim neko celoto, nek skupek teh. Super kombo. Tako. Tako da zato je v bistvu to vse skupaj nastalo, pač se je dolg časa v meni zorelo, ali bi pustila tako, kot je, ampak na koncu pa sem pa videla, da dejansko pri teh mojih strankah, ko jih že imam, v bistvu vključujem te stvari in vidim dobre rezultate in zato me je potem potegnilo vse skupaj, da grem pa probati in pa sem tudi spodbudo dobila pri vadečih, da je nared nekih, ker veš, da znaš in da zmoreš, ker je bilo zanimivo vedno. Je bilo popraševanje, ne? Ja, tako, ker vedno je bilo pa tako zanimivo te razne izobraževanja so čez vikend. In jaz v večini primerov niti ne razlagam v dečim, joj, grem pa zdaj čez vikend na eno izobraževanje. Ampak, ko sem pa prišla naslednji teden, potem spet na vadbo in sem jaz to avtomatsko vključila zraven in tako je bilo vedno v deči, Dunja je bila spet na enem izobraževanju, že vidimo, nove stvari se dodajajo, ne? Tako da, ampak vedno je bilo z navdušenjem, nikoli ni bilo, joj, nočmo tega, lej, prišli smo na pilates, nočmo nobene druge stvari, vedno je bilo te stvari dobrodošle, ne, zato pač ta ideja, no. Koliko časa pa si v bistvu potem razvijala že to metodo in koliko časa zdaj uporabljaš? Jaz v bistvu je, ene 3 leta je, odkar sem jaz dejansko bila na tem izobraževanju, potem sem počasi začela te stvari posamezno učiti, se pravi ne v sklopu pilatesa, ampak sem posebej delavnice delala, samo s to somatiko. Potem sem pa začela, jaz to, kar sem videla, sem bila tudi malo suverena po tem izobraževanju, sem pa začela te stvari vklapljati noter, tako da rečemo nekje približno ene 2 leti, kar je vse skupaj, ja, že, ampak še vedno ni bilo nikoli dosti, da bi dala stvari čisto uradno v svet, tako da, ampak sem, zdaj sem pa že tik pred dajci, zdaj pa dosti, ja. Odkot pa ime, ne? Kaj pomenijo te kratice PSQ? V bistvu je tudi ta kombinacija vseh teh znanj, se pravi P je kot pilates, S je kot somatika, Q je pa kot kvantum. Ja, tako da sem pa neko tako celoto, ja, zakružena, da ne bi bila neka dolga beseda, bi sem v bistvu pa tako vseh teh znanj pač naredila neko kratico. No. In v čem se razlikuje od drugih vadb in komu je namenjena? Razlika je tako, kot sem že prej rekla, se pravi, da je, gre za neko celoto, nek skupek, nek znanj. Da je res se pa na fizičnem nivoju in tudi na psihološkem nivoju, ker dostkrat ljudje, ko pridejo na vadbo, ni problem samo fizični vzrok, ampak je velikrat problem tudi psiha, psihološki del človeka. Ne? Ne vem, ljudje so pod stresom, ljudje so živčni,
take stvari. In potem se to seveda takoj pozna. Na prvi stvari, kdaj se pozna stres ali pa jeza ali pa slaba vola, se pozna na ramenskem delu pa na vratnem delu. Tukaj vsi čutimo. Ja, ker se takoj zakrčimo. Ne? In zdaj, če bi mi samo na fizičnem nivoju delali, skrepimo mišice, sprostimo mišice na drugi strani, v glavi bilo pa še vedno se skupi isto, vedno bi jeza ostajala, vedno bi stres ostajal. V bistvu tist moment bi bilo super fajn, razbremenitev, ne vem, čez 2-3 dni bi se zadeva ponovila. Ne? In v bistvu se skozi v začaranem krogu cikl vrtiš. Potem, ja. Tako da se v bistvu najaz na vseh teh mojih vadbah je poleg teh vaj, se mi ogromno tudi pogovarjamo. Ne zdaj mislim, da pa zdaj pol ure čvakamo, ampak tako, jaz tukaj v bistvu spoznam te moje stranke, te moje vodeče, da jaz točno vem, kakšni služba so, kaj delajo, kako je doma. In jaz lahko pol tako mingrede, kakšno stvar spustim, povem in pa že takoj poklikajo, aha, v redu se moram sprostiti, pa tako. In tudi potem recimo v službi, vedno jim pravim, če pride kakšna stresna situacija, dej, ustav se za minuto, dve, tri, zadihi, sprost mišice, pa je takoj lažje. Ne? To so take mehne stvari, ki se da potem sigurno pomagati. Ne? Zato sem jaz ta sklop v bistvu združila tako, se pa na fizičnem in na psihološkem nivoju. Ne? Kako pa potem izgleda ena taka ura vadbe PSQ metode? Kako izgleda vse skupaj? Se pravi, na začetku je vedno tako nek, bom rekel, nek uvodni del, ki v bistvu najprej malo zadihamo, ker vdihanje je zelo ena taka podporna zadeva pri vadbi, ki v bistvu sprosti na nek način telo. Po drugi strani pa pomaga pri teh vajah, da jo lažje izvedemo in bolj kvalitetno izvedemo. Tako da vedno na začetku so ne dve, tri vaje take, da telo sprostimo, da ga na nek način umirimo, ker vsi na vadbo vedno pridejo tako napeti v svojem onem delovnem muvu, če lahko tako rečem. In tako da jih pol malo umirim, da se tudi glava umiri. Potem pride vedno tist nek glavni del, če lahko tako rečem. Tam so potem vaje, pač specifične, odvisno, pač za kakšen namen gre. Zdaj, če je to individualna vadba, je seveda prilagodim se posamezniku, s kakšno težavo pride. Če gre za to neko manjšo skupinco, pa probam narediti nek sklop vaj, ki pomaga načeloma vsem. Se, načeloma je tako, vsi imamo probleme v današnjem času z vratom, z rameni, tako da tle je ogromen poudarek in naslednja stvar, recimo križ, spoden del hrbta, tle pa spet zaradi sedečega dela, spet ogromno težav, tako da potem pride pa ta del upoštev. Ne? Potem v zadnj, končni del je pa ponavad spet za neko umiritev. Zdaj ali dam kakšne vaje take, da se malo raztegnemo. Potem dam kaš včasih kakšno meditacijo. V bistvu jaz skozi neko zgodbico jih probam sprostiti, ker jim pač povem. To je pa vse spet odvisno od počutja oziroma tistega dneva. Ker jaz sem poleg tega, da pač te stvari delam, jaz sem pač tak dober opazoval, če lahko tako rečem, in jaz točno vidim. Kaj kdo rabi takrat, ja. Zdaj, če ljudje pridejo polni energije na vadbo, potem jim dam nek raztek na konc, pa da še vedno zaključijo aktivno, če lahko tako rečem. Če pa vidim, da že utrujeni pridejo na vadbo in sem po eni strani vesela, da sploh pridejo, kljub utrujenosti, jih pa vedno na konc pa pocrklam, pa z neko meditacijo, pa tako in pa mi skoraj zaspijo tam zraven tistih 10 minut, tako da jih moram pol na konc, ja, noč domu bo treba, ne. Ja, midve bova zdaj šle v oglase, pa v glasih bova pa tudi midve bolj aktivni, ne? Tako, aktivni, tako. Ne bomo, crklali smo se zdaj, zdaj bomo pa aktivni, tako da spremljajte nas pa v glasih, ko nam bo Dunja pokazala tudi kakšno vajico. Se gledamo. Dobrodošli nazaj v našo družbo, z nami tukaj je Dunja Gačnik. Ne boste je več našli na kavču, kajti je pod kavčem, prinesla je svojo blazino in nam bo takole aktivno lahko tudi predstavila, ne samo, da ne bomo se v teoriji govorili, ampak tudi praktično svojo PSQ metodo.
Dunja, kaj si pripravila za nas? Evo, jaz bom najprej začela tako, kot smo že prej govorili, z dihanjem, ker se mi zdi res to ena dobra osnova za vse nadaljevanje in za vse vaje, ker pri vseh vajah, ki jih jaz uporabljam pri tej PSQ metodi, je dodano dihanje. Dihanje je bolj kot ne povzeto sicer iz pilatesa, ker se mi zdi tam zelo dobro bilo vse skupaj povzeto. Tako da in sicer jaz najlažje naučim ljudi, kako pravilno dihati, da dajo v bistvu roke, svoje dlani na prsni koš. To je samo zaradi tega, ker mi v naravi drugač zelo plitvo dihamo. In ljudje potem, ko pridejo, sploh ko pridejo prvič na vadbo, jaz kar rečem, da naj dihajo ta vdih skozi nos, izdih skozi rahlo priprte usta, se ponavadi samo tle okrog ust nekaj dogaja, tle pa v bistvu ni nič. Jaz pa želim, da ko je izdih, da je to medrebrno dihanje in se v bistvu rebra potem kar malo razširijo na rokovajih in potem stisnejo skupaj. In če so dlani gor, je to bistveno lažji občutek za tistega, ki dela, kakor če ni. Tako da najprej en tak vdih skozi nos, da dobimo zrak v telo, potem pa z izdihom skozi usta stisnemo trebuh, stisnemo ta medrebrni del, vse te mišice, ki so pri rebri, in stisnemo tudi medenične mišice, se pravi pa stisnemo navzgor. Potem pa spet z vdihom skozi nos se razpre, se pravi grejo rebra narazen, čutimo, kako gre vse skup narazen, in potem spet izdih stisnemo. Pa kar gremo na trikrat, en vdih skozi nos, izdih skozi usta. Bodimo predino pozorni na ta ramenski del, da ni previsoko gor, ne? Se pravi, rame morajo biti sproščene. Delamo samo s trupom in vdihnemo, izdihnemo. Ta izdih mora biti skozi rahlo priprta usta. Zakaj morajo biti rahlo priprte? Tako, samo zato, kde lažje pride ta zrak ven. Ni pa treba, da je, ne vem, usta preveč odprta, čeljust preveč odprta. Tako da to je res samo to, da je ena odprtinca mala. Še zadnjič, en vdih. In izdih. To je v bistvu vedno ena taka priprava v uvod, v vse vaje, ko sledijo, zato da zalahko... Človek malo bolj umiri, pa misli se umirijo, pa vse. Tako. Potem pa ena vaja, ko se mi zdi tudi ključna in pomembna in jo lahko si delajo ali na vadbi, ali doma, ali v službi. Rabite, tudi če sedite na stolu, je čisto super zadeva. Zdaj, če smo na tleh, so vedno takole noge pokrčene. Če sedimo na stolu, so sem stopala normalno na treh. Roke se stegne pred sabo in se obrne dlan proti dlani. Potem pa vdih naredimo en za pripravo in potem z izdihom gre desna roka nazaj. Ta pogled bo sledil roki. In z vdihom potem vrnemo nazaj. Pa gremo leva. Izdih. Gremo nazaj, vdih, poravnamo. Zdaj pa kaj je bistvo? Ko mi gremo z roko nazaj, v tem primeru desno, se odpiramo v desnem prsnem delu. Probamo čim bolj sprostiti te mišice, ker so zakrčene. Zato tudi pogled sledi roki, da res komplet trup obrnemo. Potem pa, ko vrnemo nazaj, spet zapremo. V vsakem primeru, če sedimo na stolu ali pa smo na tleh, morajo kolena pa noge ostati naravno. Se pravi, naj bi bilo prav, ko bi jaz začela roko obračati, pa še kolena v stran, ker se potem iznič ta trud, ko ga damo v ta zgoren del telesa. Tako da to je zelo pomembno, ljudje se tega sploh ne zavedajo. In avtomatsko ne. Zato, ko ljudje so zakrčeni, ljudje nimajo sproščenih teh mišic in pol velikrat, tudi če bi lahko, ne gre v drugem primeru, pa če so preveč zakrčeni, jim v bistvu te mišice še nog pomagajo, da se oni lahko nazaj obrnejo. Se pravi, v bistvu je bolje, da ostanejo noge naprej,
pa da potem manj obrnemo, ja, ne, ja, kot ja, pa da tako. Si rečemo, vse smo šli do konca, pa ja, gre vse ja, z nami. Ja, tako, ne? Tako. Ker z vsako novo ponovitvijo bo lažje, bo šlo več vse skupaj. Tva je pa v tem spet ta psihološki del, ko sem rekla, velikrat dokazano prvodeči, ko jaz rečem, da gre roka nazaj, pa pravim, zdaj pa zaprite oči, pa probajte v misli sprostiti te prsne sprednje mišice, pa boste videli, da gre roka mogoče še za par centimetrov nazaj. Pa na začetku imaš do ne verjame, te to ni mogoče, če sem zakrčen, sem zakrčen, ampak jim dokažem, da je pač doreš. Tako da ogromno tukaj igra tudi glava. Ne? In pa liste je seveda v kontrasmer, se pravi, je pa leva stran, čim bolj se sprosti in potem z vdihom nazaj. Vedno je pomembno, se pravi, to vključeno dihanje, ker je veliko lažje, se bo mišica sprostila in po drugi strani spet stisnila, če dodamo neko dihanje, če vse, kako pa da so usta normalno zaprte, pa ne delamo nič. Ne? Tako pa se mi zdi pa ena tvar taka, ki je pa zelo pomembna, recimo pri bolečinah v hrbtu, v križu. Tiste osnovne vaje, ki jih lahko vsak dela, je v bistvu vaja most. Ne gre se to zdaj, da je čisto un most, ampak gre se v bistvu za en tak manjši dvig. Mostiček. Ja, so pa vedno spet tako stopala na tle, roke ob telesu. Potem pa spet naredimo en vdih skozi nos. Potem pa z izdihom skozi usta, gremo vretenca po vretenca gor, gremo počasi gor, ni hitrih gibov. Dvignemo se do lopatic, se pravi, važno je, da ne gremo previsoko gor, ker potem bo vsa teža telesa pala na glavo, na vrat in bodo spet bolečine prisotne. Ni treba iti previsoko. Potem pa naredimo en vdih na vrhu in potem z izdihom skozi usta, spet počasi vretanca po vretanca dol. In tukaj je najbolj tudi pomembno, da ostanejo noge ja, paralelno, ja, da nam ja. Ne silijo tako, na razen. Tako, ne? Vedno mora biti noge. Bistvo je to, ko sem poudarjala vretanca po vretanca, da ni to v enem kosu, opala, smo bi navarjeni včasih, pa pol dol. Da šopamo. Ja, to je v bistvu bolj, če bi šel v enem kosu, mogoče bolj vaja za zadnico, ker je pa avtomatsko tudi stisneš, ampak tudi tle treba potem vedeti, na kakšen način stisnem, koliko stisnem, da ni pretiravanja, da ne pride do kakšnih bolečin. Ta pa, ko sem pa rekla, da gre pa pač v bistvu vretenca po vretenca gor, gre pa res počasi po hrbtenici gor, se pravi spet do lopatic, en vdih, in potem z izdihom počasi vretanca po vretanca dol. Ta vaja je na taka... Da smo nežni s svojim telesom. Ja, je tako zelo ena začetniška, če lahko tako rečem, in čisto vsak jo lahko dela. Vse velikrat zgodi, da sicer mogoče ljudje v štartu, tako ko sem rekla, preveč napnejo mišice nog, zadaj na stegnih ali parit, pa zna potem koga krč. Ja, to se veliko zgodi, ampak to je samo tisto, ko so ljudje vedno vajni, na vso moč treba delati, oj, stisn treba, vse, kar je kje. In pokaj mi rečem, umer se, počas, pet gor, tudi te bolečine spustijo. Ne? Pa še mogoče, še navaja je pa mogoče takole, da se pa prekriža noge. Če smo sede, na stolu, spet normalno sedimo stopala na tle. Tle je pa pač tako prekriženo in to samo zaradi tega, da lahko potem, ko damo komolce ob telo, dlani proti stropu, mora biti pravi kot. Če bi bile noge tako, bi bilo zelo težko to delati. V primeru je kar nekaj takih ljudi, ki ne more spustiti kolen tako nizko v takom položaju, te pa zaradi kolkov imajo potem noge tako. Pa spet ne gre v takem primeru, pa ljudje samo noge stegnejo pred sabo. Ne? Če gre, je v bistvu veliko boljš tako, to samo zaradi tega, ker se hrbtenica potem poravna. In naredimo spet en vdih skozi nos, potem pa z izdihom skozi usta,
grejo roke nazaj, komolce probamo kar obdržati, bolj kot ne ob telesu. In potem z vdihom skozi nos poravnamo. Potem pa izdih spet narazen. Bistvo je, da premaknemo tudi rame nazaj. Da ne grejo samo roke, rame pa da naprej. Da se lopatici zbližete. Tako in se lopatice stisnejo skupaj. Potem pa z vdihom skozi nos poravnamo. Še dvakrat. Izdih, rame nazaj, lopatice skupaj. Vdih, poravnamo. In še ena. Izdih. Pa z vdihom poravnamo. Tako. Evo. Tako. Odlično. Ja, hvala, Dunja, za tole, za tale tak hiter vpogled, lahko rečemo. Ne? Več pa seveda na vajah, ne? In na urah tvojih. Tako. Tako da se lahko ljudje tudi seveda prijavijo. Kontakt in vse je tudi na pasici, tako da hvala, Dunja, ponovno za obisk in se najbrž gledamo prav kmalo in uspešno s PSQ metodo še naprej. Ja, hvala tudi vam. Mi gremo pa zdaj v oglase, po oglasih pa bo čas za celotno porcijo aktualnih informacij od Gale. Tako da se gledamo.